Sem Tadej Kenik in sem akademski glasbenik. Jaz sem klarnetist, akademski glasbeni klarnetist, profesor klarneta. Zaposlen sem kot klarnetist, prvi klarnetist v orkestru Slovenskega narodnega gledališča opere in baleta v Ljubljani in na Ljubljanski akademiji za glasbo, kjer delujem kot docent na področju klarneta in komorne igre. Akademski glasbenik je v slovenskem glasbenem oziroma slovenskem glasbenem zaposlitvenem prostoru dosti omejen, ker smo tako majhni, da je naše tržišče še manjše in se lahko zaposlimo v treh orkestrih oziroma štirih orkestrih, treh v Ljubljani in eno v Mariboru ter dveh pihalnih orkestrih, torej pihalnem orkestru slovenske vojske in slovenske policije. Če želimo delovati kot instrumentalisti, lahko se odločimo za to, da na mlajše generacije predamo svoje znanje in se vključimo v izobraževalni proces javnega ali zasebnega slovenskega glasbenega šolstva. Na tem področju deluje zelo veliko glasbenih šol, saj lahko učimo praktično v vsaki slovenski vasi svoj inštrument, ali pa, če smo malo bolj ambiciozni, pa malo boljši, dobimo zaposlitev na eni od srednjih glasbenih šol, ki se v Sloveniji razprostirajo od Ljubljane, Maribora, Celja do Primorske in tako dalje. Tudi mi lahko poveste, kakšne so pozitivne in negativne lastnosti vašega poklica? To je lepo vprašanje. Pozitivnih lastnosti mojega poklica je več kot negativnih. Če bi najprej začel z negativnimi, da potem lepše končava to vprašanje, bi bilo to, da je poklic premalo cenjen akademskega glasbenika, da živimo v časih, ko se vse materialne dobrine bolj cenijo kot tiste, ki jih ustvarjamo sami, oziroma za katere namenjamo veliko časa, da ustvarjamo nekaj, česar ne moreš prijeti v roke in samo za en trenutek to visi v zraku, tako kot je to v glasbeni umetnosti. S čimer prehajam na to, kar mi je najbolj všeč. Najbolj všeč oziroma pozitivna lastnost mojega poklica je v tem, da spoznavam ogromno ljudi, od katerih se lahko veliko naučim, lahko veliko potujem, lahko igram oziroma izvajam razne glasbene žanre, za katere se želim specializirati, odločati. Od klasične glasbe do džeza, do etno glasbe, do bolj popularnih umetnosti, do studijskih snemanj, do drugačne tonske umetnosti, kot je pa ta, ki jo trenutno držim v rokah. Pozitivna lastnost bi bila, da se nikoli v svojem življenju ne neham učiti, da sem konstantno v učnem procesu, ker vsako novo stvar oziroma novo delo, ki ga dobim v službi na notno stojalo, se ga moram naučiti. Torej, pomeni, da sem v tem izobraževalnem procesu vedno aktivno udeležen in da mi to pomaga pri vsakodnevnih izzivih, da so te še večji. Kaj bi sporočili nekomu, ki se zanima za ta poklic?
enostavno, če se zanimaš za ta poklic, potem moraš spoštovati tri pravila. Delo, red in disciplina. To je vse, kar lahko povem. Super. Hvala lepa za tale pogovor. Ha, zdi se kaj.